Če ena žrtev izčrpanega sistema, bolniške sestre. Katastrofalne razmere so prihajale do izgorelosti. Delo več tednov v kosu, brez plačila na dur. Naj pustijo nam, da se organiziramo. Stranski učinek, zaskrbljeni bolniki. Notr, ker ložiš, to še najbolj vidiš, da jih vidijo. Drznite si vedeti več. Tarča, nocoj ob 20. na Prvem.